Če pa imamo sistem naravne svobode ob določenih predpostavkah, ki žal Bog vemo, da v realnosti ponavadi niso izpolnjene, pripelje do družbeno zaželenih posledic. Sem sam mogoče nekaj hotel še dodati, pa ne na to temo, ki mislim, da je Brnagi povedal dovolj obsežno, ampak zelo pomembno je, da seveda razumemo tržno konkurenco nekako v tem kontekstu, se pravi, te interpretacije nevidne roke, v kateri je zdaj Brnagi govoril. To je en konceptualni del, na kateri je treba biti pozoren. Drug, ki je v bistvu pa ekonomsko-političen, ki v bistvu zadeva ekonomsko politiko, s katero se je pa Smith bavil, je pa ta, da je seveda on v nobenem primeru ima zelo izdelan pogled, lahko tudi zelo konkreten pogled, ker natančno locira, na katerem področju bi seveda pustil malo več konkurence, na katerih področjih bi jih malo bolj omejil, skratka, je z tega vidika na nek način zelo sodoben. Pomeni, da niti slučajno ni apologet pravzaprav nekega povsem svobodno konkurenčnega tržnega sistema, ampak zelo natančno določi, da smo se razumeli. Adama Smitha so potem v zadnjem delu tudi na podlagi zaslug, sprejeli in je postal na nek način v enem delu svojega službovanja državni uradnik. Na nek način pač je njegova dejavnost, seveda, spremljanje mednarodne trgovine in tako naprej. Skratka, njega so pripoznali kot človeka, ki se pravzaprav razume na vajeti, ki jih je treba seveda z državne strani dajati in tudi mi moramo razumeti, da nikoli v zgodovini, tudi teoretsko je to treba pojasnevati, trg ni deloval mimo ali zunaj države. Trg preprosto ne more eksistirati. In to je tudi ena izmed zaslug, ki jo lahko razberemo iz recimo misli Adama Smitha. Ne more delovati kot nek zgolj ekonomski mehanizem. Potrebuje torej moralne vrednote in potrebuje pravno ureditev. Brez teh treh ogrnih kamnov trga preprosto ni. No in zdaj, morda še zadnji dokaz, da se glede konkurence in glede tega omejevanja monopolov, pa hkrati seveda dopuščanja določenih monopolnih pozicij, kadar se mu zdi, da je monopol dober z vidika izpolnjevanja, ali da ga ni mogoče preprečiti, ali pa da je mogoče bolje, govorim pač o nekem reguliranem monopolnem položaju. Imamo danes pravzaprav nek zanimiv uvid v sodobni menedžerski teoriji, ki seveda nima, ki se v nobenem primeru ne sklicuje na moralno filozofijo. Ko danes sodobna menedžerska teorija govori o razumevanju konkurence, govori in uporablja nek izraz co-opetition. Spravi, konkurenca, ki je hkrati ne konkurenca v smislu nekega ekonomskega darvinizma, boja vseh proti vsem, ampak ki hkrati seveda razume konkurenco kot obliko sodelovanja. Če boste vi danes pogledali kakršnokoli konkretno menedžersko, recimo, ne literaturo, to je druga zgodba, tam je vsega, kar hočete, ampak recimo to, kar delajo podjetja, njihove, če hočete, analize, potem boste videli, da je tako na benchmark analiza ali analiza dobrih praks, osnova, skozi katero analizirajo in podarijo recimo svojo politiko konkurenčnosti. Da ne govorimo seveda o tem, da so danes poslovni modeli narejeni tako, da konkurenti sodelujejo na nekaterih skupnih platformah, ne se bodi inovacijskih, tehnološko-proizvodnih, tržno-marketniških in tako dalje. Kako hočem povedati to, da je menedžerska teorija in praksa v bistvu sama po sebi pokazala, da so te silne dihotomije, ki jih mi včasih teoretsko raztegujemo v nemogoče položaje, pravzaprav nekaj, kar nima nobene realne vrednosti. In če zdaj to menedžersko sodobno prakso, prakseologijo povežemo z Adamom Smithom, bomo lahko videli, kakšen veličasten lok je pravzaprav napravila
na nek način ekonomska teorija. Ekonomska teorija se je tako ali drugače najprej, ne, je imela, kot vidite, nek zelo bogat, zelo neko široko vid, potem se je seveda razparcelirala in na nek način pozabila na te svoje bogate izvore, mi smo tukaj razočarani nad tem in tako dalje, ampak zanimivo, kje se vrne ta zgodba, tam, kjer bi najmanj pričakovali. Skozi menedžerske koncepte pravzaprav pridemo celo nazaj, če jih znamo dobro seveda zdaj razbrati. In to je seveda tudi neka stvar, zakaj potrebujemo teorijo. Zato, da bi znali tudi v to vrstnih praksioloških postavkah videti nekaj več, kot je seveda zgolj neka menedžerska tehnika ali pa nek seveda preprosto orodje, s katerim pač povečujemo upravljivost ali pa recimo učinkovitost vodenja recimo nekega podjetja. No in založba Studia Humanitatis je naredila še enkrat med velikimi koraki v sledi prevodne literature, pa morda še zadnja beseda, preden predam besedo publiki, gospe Neli Pagon. Jaz se res bojim, da hudo preizkušamo potrpljenje, ampak sem so kolegi že vse povedali. Jaz bi mogoče rekla samo to, pro domo sua. Še eden je hud kritik Adama Smitha. Jaz pravzaprav ne vem, zakaj tako strok. To je Joseph Schumpeter, ki velja po Vršičevem mnenju, na katerega se jaz zanesem po tolikem času dela z njim, da je eden najbolj modrih ali pa nekako velikih mislecev zgodovine ekonomske misli. Tega zdaj pripravljamo za jezik z naslovom Ali kapitalizem lahko preživi. Ampak dve istočnici bom vzela obeh kolegov ekonomistov, ki sta nas spet preupila filozofe in sociologe, kot ste videli. In to je to. Kolega Kovač je govoril o tem, da je malo kaj novega, kolega Vršič je pa omenil grehe. Jaz, za razliko od Bogota, nalezem tako, nisem tako nostalgična glede mladosti, prav narobe. Zdaj sem že v 15. stoletju od radosti, koliko so veliko vedeli nekoč. In zato pripravljamo Erasma Rotterdamskega. Jaz sem zelo subjektivno to mislim. Zato in pri Erasmu Rotterdamskem odkrivam te stvari, ki so velikokrat napisane. Govorimo o knjigi iz leta 1511, ki je tako nujno potrebujemo, da jo moramo imeti, ker je to hvalnica neumnosti, hvalnica norosti. Ampak to, kar spremlja to knjigo, je to, kar spremlja Adama Smitha. In te velike intelektualne lastnosti, zavračanje avtoritete, zavračanje slabe tradicije, sovraštvo do vseh fanatizmov, zagovor strpnosti, apologija zmernosti, kar je predvsem značilno ravno za Adama Smitha. Jaz bi samo to rekla. No, mogoče še tale hvalnica norosti je seveda gospa norost, ženske so nore in neumne. In to bomo priredili v obliki monodrame z novomeškim Anton Podbevšek teatrom in bomo prevod, zavretov prevod, klasičen zavretov prevod te knjige, smo nekoliko posodobili, zelo spoštljivo posodobili in dali Matjažu Bergerju in vse veste, režiser pa ne uživa, dokler ne črta čez vse. No, in tako, mislim, da bo to ena zanimiva stvar, s katero se bomo mogoče spet srečali v Hrvači. Hvala. Morda še dve. Morda še beseda publiki. Ja, sem Igor Lezar. Jaz sem že po 30 leti prebral, kaj smo narodno govoriti ekonomska knjiga. Kaj je veličina Smitha za me? On ne bo ostal v zgodini kot filozof, on je ostal kot oče ekonomske znanosti. In to je upravičeno, ker on se pravzaprav nobenega ni mogel nasloniti, ni imel pravega predhodnika. Morda francoske fiziokrate, François Quesnay, ampak v bistvu on je vse, kar je naredil, je mogel nekako iz nič narediti, kar se tiče ekonomske znanosti. Tako da je to njegova veličina. Sama knjiga je obširna, ampak samo en del je pomembno.
tako da se da to zlahka videti, kaj je pomembno. Knjiga je tudi malo, ni dobro sistematizirana. Iz knjiga določene stvari, ki jih tudi Smith ni dobro razumel še, ali pa ni znal, ni v še kategorij, včasih preč opisna in je težko razumeti, kaj hoče povedati. Še let preko njegovih kritikov, Ricarda in Marxa, lahko ugotovimo, kaj hoče politekonomsko povedati. Najpomembnejši prispevek njegov je, da je začel delo na tvoji vrednosti, katero je potem dopolnil Ricardo in končno obliko dal Karl Marx, ker je imelo strahovite družbene posledice, ker iz tega nastala prve eksploatacije, izkoriščene delovskega razreda in vse revolucije se sprejeli na tem. Hvala lepa. Ja, jaz sem samo to povedal, da seveda, to, Igor, kar si ti povedal, je v bistvu pač interpretacija, ki je seveda dolgo časa do nek način veljala in morda je bilo naše razumevanje in branje Smitha, kakršnokoli je že bilo, vse ni bilo silno, ne, je bilo seveda preko Marksa in seveda teorije delovne vrednosti. Ampak, kot veste, je teorija delovne vrednosti in tudi celotna teorija vrednosti, ne, zašla v drugi polovici 19. stoletja, da ne bodo še kakšen stoletje prej, pravzaprav zelo velike težave. In če je kakšen razlog, ne, zakaj se najprej mogoče Jozef Schumpeter bolj slabo obregne, ne, ob Adama Smitha, in med drugim tudi to, da je bil mogoče malo preveč pod vplivom to vrstnega branja in interpretacije Adama Smitha. Sodobne percepcije Smitha gredo seveda danes logično povsem izven tega. Ne. Mislim, da mi danes, zdaj, če bi tukaj sedel kolega Mercha, se v Ljubljani je bil, bi on začel z družbeno delitvijo dela, pa s tehnično delitvijo dela, pa z teorijo vrednosti, pa kaj se je tukaj zgodilo in tako dalje. Vi vidite, danes pravzaprav nismo o tem nič rekli, ne, hvala Bogu, da nismo nič rekli o liberalizmu, tako bi pa to spet še naslednja zgodba. Ampak recimo, to je sodobna, to je sodobna interpretacija. Delovna teorija vrednosti preprosto ni zgodba, ki bi danes pravzaprav Adama Smitha lahko afirmirala. To je dejstvo in mi pravzaprav niti Marksa danes ne beremo tako, da bi pravzaprav skozi njegov prispevek, ne, v raziskovanju, pa veste, da so bile biblioteke napisane pravzaprav na teh teoretskih temeljih, da se je potem skušalo najti vse možne modus vivendi, recimo skozi teorijo kapitala, tam je bilo že seveda potem kembriške kontraverze in tako naprej. To je šlo že potem nekoliko v drugo smer, ki je imelo nekaj prijemljivosti. Ampak dejstvo je, da ta interpretacija je seveda relevantna, bila je relevantna posebno pri nas v preteklosti, vendar ga danes v bistvu ne dela za pravega politekonomista. Mi danes skušamo najti v Adamu Smithu druge dimenzije. Teorija delovne vrednosti pa je pravzaprav še najmanj, kar bi pravzaprav veljalo pri Smithu izpostaviti. Ne. Tako da je to v bistvu ena slepa pega, ena slepa ulica, ki je bila v neki fazi zelo pomembna, najbrž za razčiščevanje, ko se je pravzaprav iskalo, kako in na kakšen način razkriti neko triado, cena, vrednost, vrednota, ampak nastavki teoretski so preprosto prišli do nečesa, kar je potem seveda vodilo marginalistično revolucijo, vodilo povsem drug koncept in na koncu, kot vidite, živimo danes, se ukvarjamo in bomo zelo dobili čez nekaj dni tukaj enega izmed preučevalcev, menedžerskih preučevalcev, poslovne politike cen, pasovih, govorim tako dalje. Monroe iz Kanade prihaja sem, profesor, zelo ugleden, zelo fin gospod. In tam boste lahko videli, kje pravzaprav mi danes eksistiramo, ne da bi se Monroe kadarkoli skliceval na karkoli iz tako imenovane klasične ali neoklasične teorije vrednosti. Govorijo o zelo relevantnih temah, ki so za poslovno politiko seveda ena ključna. Zato danes teorija cene obstaja brez tega sklicevanja na neke izvorne vrednostne koncepte.